Tako. No, torej, dajmo si pogledati nekaj nalog iz verig vozlov. Ne? To se pravi, prva stvar, ki si jo bomo gledali, je znači za ogrevanje. Sestavili bomo funkcijo preštej, ki bo dobila kot vhodni podatek kazalec na prvi vozel v verigi in pri tem bo preštela, koliko podatkov je v verigi. Ne? Seveda se pri tem veriga ne sme spremeniti. Ne? To se pravi, recimo, semle, no, moš delati. Bo, upajmo. No, že prva recimo pač težava, na katero smo naleteli, to se pravi, tale mnote se enostavno ne zna zamenjati zaslona, kot sem jih jaz. To se pravi, recimo, če imamo takole, recimo pač verigo, to se pravi, tamle kaže prvi, ne? No in potem imamo tukaj, recimo pač vozle. A samo jaz ne vidim, ali... Mislim, še vedno je ta... Aha, ja, ta ja, res je, to se pravi, in zdaj bomo imeli težave. Bom sam, to se pravi, tale mnote, takole, pa bo zdaj delal, ne. Samo večkaj na te, da in tako naprej. Zdaj se vidi to. Ja, zdaj vidite, sam problem je v tem, kako hitro jaz poskusim nekaj recimo pač narisati, mi dejansko miško recimo pač kaže na drugem zaslonu, ne. Tako da, ojoj, bi moral dejansko zaslona čisto recimo pač zamenjati, in tako naprej, zato da bom sploh lahko recimo pač risal, oziroma da boste vi kaj recimo pač videli. Ne? Ker zdaj zato, da narišem, moram imeti na enem zaslonu, ampak potem zato, da to vidite, moram pa prenesti semle nazaj na ta recimo pač zaslon. Ok, no, v glavnem, kaj bi tukaj zdaj želeli narediti, ne? To se pravi, radi, mislim, če recimo pač imamo takole recimo pač sliko, to spravo, če imamo kazalec na prvi verigi vozov, kaj želimo narediti? Želimo, da nam potem, če pokličemo to funkcijo preštej, da nam vrne kot rezultat 3, zaradi tega, ker imamo tukaj 3 vozle v verigi. Ne? No, pa zdaj dajmo pogledati, kako bi to sprogramirali. Ne? Kaj bomo naredili? To se pravi, če gremo zdaj recimo pa semle, ne? Pa okay. Pa imamo kazalec prvi in kaj hočemo narediti, ne? To se pravi vrne število vozlov v verigi. To zdaj želimo recimo pač narediti. Ne? No, kako bi pa to naredili? Kakšna bi bila pa tista naša osnovna ideja? Ne? Kaj bi naredili? Pogledamo prvega, pa če je prazen, vrnemo nič, drugače pa gremo na nas. No, stvar je namreč v tem, ne? To se pravi, vzeli bomo nek pomožni kazalec in s tem pomožnim kazalcem bomo pokazali na ta prvi element. Ne? Bomo imeli tale recimo pač pom. E tako. Ne? No, in zdaj, ne, bomo rekli, aha, tale vozu, na katerega kaže pom, obstaja, to se pravi, pom ni nam. Ne? In zaradi tega se lahko z pom prestavimo in pokažemo na naslednji vozu. Ne? To se pravi, ta pom ne bo več kazal semle, ampak ta pom pokaže zdaj semle. Ne? In zdaj, ko smo to prestavili, ne, smo ustrezen števec povečali za 1. Ne?
in zdaj to nadaljujemo. Koliko časa je, dokler ne bo pom kazal v prazno. Ne? Torej, če zdaj to poskusimo narediti, to se pravi, bomo imeli spremljivko koliko, ki bo na začetku nič, potem z pom pokažemo tam, kamor kaže prvi, in zdaj bomo rekli, aha, dokler pom ne kaže v prazno, to se pravi, dokler je pom različen od nam, kaj recimo pač počnemo? Kaj moramo zdaj narediti? Povečaš koliko? Povečati moramo koliko. Ne? In pa prestaviti se moramo na naslednji vozel v verigi. Kako pa to naredimo? Pom je pom naslednji. Pom je pom, pika naslednji. Ne? To se pravi tisto osnovno zadevo, ki recimo pač je. In ko se ta zanka izteče, kaj vemo, je pom kaže v prazno, ne? In pa ko v koliko smo imeli pa preštete vozle. Rečemo return, koliko. Ne? No in to je ta tista naša najbolj recimo pač osnovna zadeva. No zdaj pa dajmo to zadevo še recimo pač preizkusati, ne? V ta namen, to se pravi, jaz imam tu, to se pravi, tole recimo pa shranimo, pa imamo tukaj že datoteko vozov za tistimi osnovnimi definicijami, pa recimo pač rečemo, ne vem, recimo metode. Recimo pač pay, ne? Zdaj bomo pa tukaj, bomo rekli from vozov import zvezdica, tako da imamo zdaj na voljo ta razred vozov, ne? No in zdaj bomo pa napisali pač naš testni program. Testni program, ne? To se pravi, zdaj bomo zato, da bomo zadevo lahko na smiseln način uvažali, ne? Bomo to se pravi rekli še main. To se pravi, če zadevo poženemo kot samostojni program, naj se to izvede, če pa zadevo uvozimo preko recimo pač importa, nam pa to ni potrebno. In kaj zdaj naredimo? Ne? To se pravi, recimo, rečemo, prvi vozov je vozov, pa noter dajmo recimo pač podatka. Ne? No, to se pravi, ta lahko še recimo pač rečemo, ta, to je recimo pač prvi, no in zdaj bi radi tukaj dodali nek vozov. Ne? Kako ga zdaj dodamo? To se pravi, radi bi naredili tole, moj spet probamo očarati za tisto mojo slikco, ne? To se pravi, recimo, ne? Recimo, da imamo ta, to se pravi, da smo naredili že tri korake, to se pravi, smo že dodali tri, recimo, vozle, ne? Pa predpostavimo, to se pravi, da imamo tukaj že, to se pravi, tukaj imamo ta naš vozel, recimo pač A, ne? Potem imamo tukaj vozel, recimo pač B, pa imamo tukaj vozel, recimo pač C. Ne? In kaj bi zdaj radi naredili? Ne? Radi bi ustvarili nov vozel, ne? To se pravi, radi bi ustvarili nov vozel, recimo, da ima notri podatek D, in ok, to se pravi, ta vozel zdaj v tem trenutku kaže še v prazno, ne? No in stvar v tem, če bomo naredili nov vozel, bomo verjetno to zadevo naredili takole. Ne? To se pravi, rečemo nov, ne? In z novim pokažemo semle. Ne? Okay? No, to ni noben problem narediti. Ne? To se pravi, rečemo nov je vozel, d in pa na. Ne? No,
Zdaj bi pa radi ta recimo pač vozil dodal v tole našo verigo. Ne? Kam ga pa lahko dodamo? Kam je smiselno, da ga dodamo? Na konec. Ja, lahko bi ga recimo pač dodal na konec. Ne? To se pravi radi, mislim, možno recimo je, ne? Da bi recimo pač rekel, aha, to se pravi, tale vozil hočemo dodati na konec, to se pravi, da tale kazalec ne bo več kazal recimo pa semle, ampak da recimo s tem kazalcem pokažemo semle. Ne? In smo ga s tem dodali na konec. To je ena možnost. Ne? Kaj pa druga možnost? No, ok, idemo vstup pri tej recimo pač možnosti. Če želimo to recimo pač narediti, kaj moramo pa zdaj narediti? Da bomo to lahko naredili. Spremeniti vozlo A. Ne? Ja, to se pravi, spremeniti je treba naslednji od vozla A. Ampak v čem je pa težava? Ja, mi imamo sam kazalec, ko kaže na vozlo C. Ja, to se pravi, mi imamo samo tale kazalec, ki kaže na zdaj C. Ne? To se pravi, če bomo želeli prideti do tega zadnjega vozla, bomo kaj moramo narediti? Dvakrat se prestaviti naprej. Ja, to se pravi, potrebovali bomo po vsej verjetnosti spet, tako kot smo pri izpisu, en kazalec, ki bo najprej pokazal semle, potem bo pokazal semle, potem bo pokazal semle, ne? No, potem se moramo pa ustaviti. Ne? To se pravi, podobno kot pri izpisu. Ne? In ko kažemo semle, potem pa ni problem. Ne? Potem pa enostavno rečemo pom, pika naslednji. Se upravičujem, ampak z miško zelo, zelo težko pišem, peresa pa ne moramo uporabljati zaradi strani. Ne? To se pravi, rečemo, da, to se pravi s tem, rečemo, da recimo pač kaže tam, kamor kaže, recimo pač nov, pa smo to recimo že naredili. Ne? No, potem pa naredimo še nov vozel, E. Ne? In kaj bomo zdaj morali narediti? S kazalcem oddaja pokazati na nov kazalec. Ne, zakaj s kazalcem na... Mislim, pač ta naslednji odda mora pokazati. Mislim, stvar je recimo s tem, tega pom pravzaprav nimamo, ne? Ja? Mislim, načeloma, ne? To se pravi, če recimo pač ne vemo, potem bi pravzaprav moral spet začeti pri tem prvi, pa se spet recimo pač sprehoditi, ne? Etko. Oziroma, stvar je zdaj v temo, ne? Kaj smo zdaj pravzaprav naredili? Naredili smo dodaj na konec, ne? No, to se pravi zdaj, ker hočemo to dodati na konec, dajmo tole recimo pač zbrisati, ne? To se pravi, bomo tukaj pa bomo enostavno zadevo dali v neko recimo pač funkcijo, ne? To se pravi, bomo recimo pač imeli def, ne? Dodaj na konec, prvi. To se pravi vsebina. To se pravi v verigo, na katere začetek kaže prvi, na konec dodamo vozel z vsebino. To, kar smo zdaj recimo pač opisali. Kako smo to naredili? To se pravi, najprej smo naredili kaj? Ustvarili smo nov vozel. Nov je vozel, pa tamo vsebino in kaže nikamor. Ne? Kaj pa zdaj moramo narediti?
Kaj moramo zdaj narediti? To se pravi še enkrat. Je, da bo prvi kazal na ta zadanga, ki je v Ligi. Aha. Zdaj, ampak, a je tole, kar je Matej rekel, dobro narediti? To se pravi, da bomo poskrbeli, da tale prvi ne bo več kazal semle, ampak da bo prvi kazal recimo pa semle. A je to prav narediti? Pa boš vse pred ta zadnjim pozabil, ne? Ja, stvar je zdaj v tema, ne? To se pravi, če bomo tale, mislim, paste, ne? Kazalec na prvi vozu v verigi morate paziti kot svoje oči. Ne? Paste. To se pravi, tale prvi se ne sme spremeniti. Ne? Zdaj možno je, da se ne bo recimo pa spremenil zaradi tega, ker uporabljamo funkcijo, pa znotraj funkcije in tako naprej, ampak o tem bomo še recimo pač govorili, ampak stvar je zdaj v tema, ne? Načeloma, kadarkoli pišete določeno recimo funkcijo, ne? Paste, da ne boste slučajno pokvarali tegale recimo pač kazalca. Ker če ga boste pokvarali, če boste dosegali, da bo zares kazal nekam recimo drugem, ne, boste potem tisto, kar je spredaj, zgubili. Ne. To se pravi, kaj bi bilo bolj smiselno, da prvi pustimo pri miru, ne, in da to, da na tale zadnjem vozu smo rekli, ne, smo kaj naredili, pokazali smo z enim drugim vozlom. Z vozlom pom. Ne? Ok? Ja? In kako smo to naredili? To se aha, pa ups, dajmo tole preč vršiti. Thanks. Ne? To se pravi, kaj moramo zdaj recimo pač narediti? Ne s prvim pokazati na konec, ampak z pomožnim valcem vam pokažemo na zadnji vozel v verigi. No, kako pa to naredimo? Miha? Imaš kakšen predlog? Pom je enako, no? Iterirano, dokler nasela ne kaže na nan. Ja, ampak to se pravi, s čem pa, ja, načeloma imaš prav, ampak to se pravi, s čem začnemo? To se pravi, na začetku pom pokaže ten, kamor kaže prvi, ne? In zdaj bomo rekli, dokler, ne? To se pravi, kaj? Ne? To se pravi, moramo pogledati kazalec na naslednjega od tistega vozla, na kateri kaže pom. To se pravi, pom nasel naslednji mora biti različen od nan. Ne? To se pravi, za razliko od tega, kar smo naredili tukaj zgoraj, ne? Moramo tukaj gledati naslednji kazalec. Ne? In dokler to recimo pač naredimo, potem se vse enostavno pomikamo naprej. No in zdaj, to se pravi, kaj smo dosegali, da spom kažemo na zadnji vozu v verigi, kaj moramo pa zdaj narediti? Povezati. No. Ne, povezati ta zadnji vozel na novo ustvarjenega. Ne. Na kakšen način bomo to naredili? Ne. Bomo rekli, pom naslednji je, ki je bil prej nam, ne. Zdaj ga pa nastavimo, da kaže na nov. Ne. Tako. No, in zdaj naredimo return in kaj bomo vrnili?
bi bilo smiselno vrniti? Prvi. Prvi, ja. Ampak, a je to potrebno? A je tole potrebno? Ja, nekaj itak je spremenjen. Ja, prvi je itak nespremenjen, to se pravi načeloma, ne bi bilo treba vrniti recimo pač nič, to se pravi, bomo kar rekli, funkcija ima le učinek. Ne spremeni, zato nič ne vračamo. Ne? No, in zdaj, če recimo pač gremo recimo pač semle, ne, kaj bi zdaj lahko recimo naredili, ne, to se pravi v tem našem testnem programu, bomo rekli, ok, to se pravi dodaj na konec, pa dodamo, mislim, kaj recimo, mislim, to se pravi kaže na prvi vozu, to je vedno recimo začetek in dodamo vsebino B. Ne. No, in zdaj pa tole zdaj ponavljamo. Ne. Tole, ne. Spravimo B, tukaj zdaj dodajmo C, pa tukaj dodajmo D, pa tukaj dodajmo še recimo pa če, ne. No, zdaj, ga, zdaj pa to verigo izpišemo, ne, to se pravi bomo, aha, oziroma preštejmo, ne, to se pravi bomo rekli print, bomo rekli v verigi je, oziroma kar, škole, v verigi je, koliko, to se pravi, tukaj bomo poklicali preštej in pa prvi v vozlov. Tako. Ne? No, mogoče še, recimo, mislim, stvari zdaj v temo, ok, da. In zdaj tole zadevo poženemo, ne? In res dobimo pravilno, da je v verigi pet vozlov. No, to se pravi, če bomo zdaj tole zakomentirali, bomo dobili v verigi tri vozlov. No. Ok, moja učiteljica slovenščine se zdaj obrača v grobu. In to če recimo naredimo takole, ne, pa recimo takole, pa zaženemo, pa imamo v verigi ena vozlov. Ne. No. Če bi pa slučajno recimo rekli takole, to se pravi, če je pa recimo prazna, pa je nam, ne, potem pa da je pa še to preizkusati, ne, v verigi je preštej od prazna, se zdaj zadeva verigi te ena, v tej je pa recimo pač nič, recimo pač vozlo. Ne, tako. No, tole smo zdaj, recimo, pač naredili. Ampak, stvar je zdaj v temo, ne, koliko je pa tole, recimo, pa, mislim, koliko smo imeli pa pravzaprav dela, ne, da smo na tale, recimo, pač način sestavili verigo, ne, koliko smo operacij nad vozli izvedli. Hmm? Recimo, če gremo zdaj spet na tole, recimo, recimo tukaj, pa si mi recimo pač mislimo, da imamo takole verigo s tremi recimo pač vozli. Ne? Ja? Zato, da je tale veriga s tremi vozli nastala, to se pravi, če to se pravi, tukaj imamo A, pa tukaj B, pa tukaj recimo pač C, ne? Ok, pa končni recimo pač fazi, če želite, recimo, da imamo tukaj še en vozel, to se pravi D, pa še E smo mi dodali, ne? Tole, dajmo semle, pa gremo spet sem, pa imamo tukaj D, pa imamo tukaj recimo pač E. Ne?
koliko smo imeli dela, da smo tole verigo ustvarjali, ne? To se pravi, to se, s temi ukazi tukaj, ne? Zdaj, kaj smo morali narediti? Dobro, zato, da smo naredili vozo z AJ-em, je bilo treba sam pač poklicati konstruktor. Etko. Ja. No, za dodati B je bilo treba kaj narediti? Pogledati, kam kaže, ja. To se pravi, no, najprej je bilo treba ustvariti ta vozo, ne? Ja? Potem smo kaj naredili? S pomožnim smo pokazali semle, pa se takoj ustavili, ne? In pa tisti kazalec pokazali na recimo pač B. Ja? No, potem, ko smo dodajali C, koliko je bilo dela? Malo več, kot se mogo misliti za B. Ja, dodali smo novo, to se pravi, ustvarili smo novo recimo pač vozil, se s pom pokazali recimo pač semle, potem smo pom predstavili, da smo kazali recimo pač semle, potem smo pa en kazalec predstavili. Ko smo imeli pa dela, da smo še D dodali? Ja, spet, ustvarili vozu, se s pom postavili semle, potem se s pom predstavili na semle, se s pom predstavili recimo pač na semle in potem povezali ta recimo pač kazalec. Ne? In potem, ko smo dodali tole, ne, spet ustvari vozu in se potem, in potem štiri operacije nad recimo kazalci, da smo prišli do semle, in pa potem prevezava tega recimo pač kazalca. No, a bi lahko takole verigo ustvaril, ki je bolj učinkovito? Hm? Kaj? A lahko tole verigo? Prosim? Če bi kaj vedel, kjere bomo dodajali, bi bilo pač. Veš sam, ne vem, iz... Ustvariš A, ustvariš B, povežeš A v B. Ja. Ustvariš C, pa B povežeš v C. Ja, ampak stvar je zdaj nekajmo čez tema. Ne? Če hočemo to recimo narediti, moramo imeti vš čas kazalce na te recimo vozle. Ne? Zdaj si pa mislite eno verigo z 100 recimo pač elementov. Oziroma, dajte, tole, v temle hočem... Recimo, da zdaj bomo naredili funkcijo, ki bo kot vhoden podatek dobila eno tabelo. Ne? Recimo tabelo 10, tabelo to se pravi 12, pa recimo 3, pa 4, pa recimo 7. Ne? Posplošen si lahko mislite. In kaj bi zdaj mi radi naredili? Radi bi tole tabelo preložili v neko verigo. Ne? To se pravi, radi bi te podatke shranili v neko verigo vozlov, to se pravi, tale veriga bo imela 5 vozlov, ker imamo 5 podatkov. In tukaj noter podatki bojo pa tako zloženi, kot recimo pač tukaj. Ne? 10, 12, 3, 4, recimo pač 7. Ne? Ok. No in če zdaj, če seveda se zadeve lahko lotimo na tale način kot prej. A je tako? Ne? To se pravi, najprej ustvarimo tale T1, recimo pač T1 vozo z desetko. Ne? No, potem pa naredimo recimo zanko, kjer na minus, to se pravi, kjer 4-krat ponovimo operacijo dodaj na konec. Ne? To se pravi, če gre, ne, to se pravi, naredimo recimo pač to. Ne? No, in koliko smo imeli pravzaprav tukaj dela? Če mečke recimo pač pogolfamo, zato da smo ustvarjali tole, smo imeli eno operacijo. Potem zato, da smo dodali 12, smo imeli potem 2 operacije. Ne? Da smo dodali 3, ne? Smo imeli 3 operacije, ker se bilo treba sem zapeljati. Potem, ko smo dodali 4,
smo pravzaprav se morali spet recimo pa zapeljati, pa smo morali recimo pač upraviti 4 operacije. Ne? In za tole smo se morali spet zapeljati, ne, in smo recimo upravili 5 operacij. Ne? To se pravi v splošnem, če imamo tabelo velikosti n, smo morali koliko operacij upraviti? Nakrat na plus 1 polovic. Ja, to se pravi, dejansko je bilo treba sešteti 1 plus 2 plus in tako naprej plus tukaj imamo to se pravi, tukaj imamo recimo n in to je, kot je Mara povedala, n krat n plus 1 polovic. Ne? Operacija. To se pravi, no, mislim, nekdo bo rekel, da smo tukaj zadevo prešteli nenatančno in ja, res je, lahko bi recimo pač rekli, da smo začeli z D operacijami, ampak zato, da potem eno dodali, imamo dejansko D plus 1. Pomembno je to, da za dodajanje enega elementa uporabimo pravzaprav eno operacijo več kot prej, ker samo enkrat več se moramo zakazalcem predstaviti. Ne? In glede na to, da ste matematiki, ne, veste, da bo tole ne, pravzaprav ne, lahko dobimo načeloma isto, mislim, približno enako, recimo pač formula, samo pač tukaj imamo še namane in krat to damo d. Ne? Ali pa namen dva. Mislim, pač moramo, to se pravi, tokrat smo še, recimo pač dodali, recimo pač, da drugače imamo vse isto. No, in zdaj, ne, to se pravi, če pogledamo toliko, recimo pač operacij, ne, kaj pravzaprav opazimo? Recimo, da imamo tabelo velikosti v. Ne? No, in zdaj, če namesto tabele velikosti v, vzamemo tabelo velikosti 5v. Kaj se bo zgodilo z številom operacij? To se pravi, če smo pri v opravili t operacij, se bo pri velikosti 5v opravilo koliko operacij? To se pravi, če smo vzeli 5-krat večji problem, kaj se bo zgodilo z številom operacij? Za ta naš konkretni primer. Hm? Kaj? No, to se pravi, dam vam dve možnosti. A naj bo, to se pravi, operacija naj bo 5t in B operacija naj bo 25. No, tisti, ki mislite, da je odgovor A, izberte yes na participants. Tisti, ki mislite, da B, pa izberte no. No, dajmo. Saša, Lijan. Ok. Še Sašo čakamo. Saša je edina, ki se je tukaj načeloma recimo pa zmotila. Ne? To se pravi, 25 je. Ne? To se pravi, stvar je tem, če vzamemo 5-krat večji problem, se količina dela poveča 25-krat. Če bi vzeli 10-krat večji problem, bi se količina dela povečala 100-krat. To se pravi, količina dela in tukaj na ta recimo pač način smo naredili, mislim, to se pravi, tale naš algoritem sestavljanja veriženega seznama iz tabele, ne, na ta način, kot smo naredili, ne, ima tako imenovano kvadratno časovno zahtevnost. Ne, kot bomo, upam, da konc današnji predavan rekel, ne, to ponovat napišemo, da je logaritem O od n kvadrat.
Kar zelo, zelo poenostavljeno pomeni, da če vzamemo 10-krat večji problem, se bo čas, ki bo potreben za izvedbo tega algoritma na 10-krat večjem problemu, se bo povečal za 100-krat. To se pravi, čas, ki je potreben, ali pa število operacij, ki je potrebno za izvedbo algoritma, raste tako, kot raste kvadratna funkcija. Ne? Ok. No, ampak to nam ni všeč. Načeloma bi radi to naredili bolj hitrejši, lažji. To se pravi, manj. Radi bi, recimo pač dosegali, da če vzamemo 10-krat večji problem, to se pravi, če vzamemo 10-krat večjo tabelo, da bo, ali pa če vzamemo 5-krat večjo tabelo, da bo imela tukaj Saša prav. To se pravi, da bi se količina dela povečala za 5. To se pravi, ko bi in kar z drugimi besedami pove, iščemo algoritem, ki bo linearne časovne zahtevnosti. To se pravi, če se velikost problema poveča za 10-krat, hočemo, da se delo, ki ga je potrebno za to opraviti, tudi poveča 10-krat. Ne pa 100-krat. To se pravi, da se povečuje linearno, ne pa kvadratično. No, ama kdo, kakšno idejo, kako bi to naredil? Da bi postavil na začetek vrst, mislim, na začetku, ne na koncu, da bi dodajal. Aha, to se pravi, če bi, pa zdaj dajmo tole smrisati, ne, to se pravi, če recimo pa če imamo, če želimo dobiti vrsto A, B, C, ne, da bi dejansko, kako jo naredil? Da bi najprej naredil zadevo takole, to se pravi, pa bo zdaj prvi pokazal sem le na C, ne, kaj bomo pa potem naredili? Ne? Bo tale nov vozil, kot je Saša rekla, ne bomo dodali na konec, ampak ga bomo dodali na začetek. Ne? Se pravi, bomo dali recimo pač B semle, seveda se pa s tem tale prvi spremeni. Ne? Zakaj je to boljše? Ja, zakaj je ta pristop, da dodajemo na začetek boljši? Ker bo skozi samo en isto število operacij za nared. Ja, stvar je zdaj tema, ne, to se pravi, to ne, dodajanje na začetek ni prav nič odvisno od tega, koliko je tale naša obstoječa veriga že dolga. Ne. No, kaj to se pravi, kaj bomo, dajmo pa zdaj napisati to našo funkcijo, da dodaj na začetek. Ne? Pa spet prvi sredina. Okay. Na začetek. No in kako bomo zdaj to naredili? Je podobno kot prej. Ne? To se pravi, najprej bomo ustvarili nov vozo. Takole, ne? To se pravi, če grem zdaj spet recimo pa semle, to se pravi, recimo, da imamo takole verigo. Ne? Zdaj le smo naredili, to se pravi, naredili smo nov, pa smo ustvarali vozo, ne? Pa smo nekaj noter recimo pač dal, ne? In ta zdaj kaže samo. To se pravi, zdaj le imamo takole situacijo. Kaj moramo pa zdaj narediti? Zdaj, pač kle prvi ne dodamo takoj med tem, ko ustvarjamo vozo. Ja, res je, Matej, imaš prav. To se pravi, stvar je, da te načeloma bi zdaj le lahko zadevo naredili tako, da bi tale kazalec predstavili, da bi kazal recimo pač prvi in
kot si lepo ugotovil, a ne bi dejansko lahko to že naredili že v konstruktorju. Glede količine dela praktično je, no, ok. To se pravi, tole bomo naredili. Ne? To se pravi, bom pa, ko bom na Toniju, bom popravil, da smo pravzaprav tole že naredili direktno. Ne? Zdaj imamo takole situacijo. To se pravi, kaj je pravzaprav sploh treba narediti? Zdaj še? Ukazalc prvi pokazati narec. Prvi mora pokazati narec in pač narec. Ne? To se pravi, prvi ne smije več kazati. Tole pa smo to dosegli. Ne? No, to se pravi, če gremo recimo pred semle, tole je tist Matejo popravil, pa bomo še tukaj dopisali in takoj z njim pokažemo na prvega. In tukaj rečemo, recimo, pač prvi. Tako. Ha? No, kaj pa zdaj? Ja, zdaj bomo pa, to se pravi, rekli smo, to se pravi, popravimo prvi. Ne? Se pravi, bo tale prvi, bo dejansko pokazal, kjer je recimo pač na. Ne? In to je več ali manj vse. Ne? To se pravi, nobene zanke, zadeva je neodvisno od, recimo pač števil. Ne? No, zdaj pa, to se pravi, zdaj pa tukaj, ne? Zadevo popravimo, ne, podaj na začetek. S tem bomo seveda dobili verigo EDCBA, ampak načeljamo bi moral te podatke popraviti, da bi recimo pač dobili recimo pač čisto. Ne, ampak ni noben problem, ne? Zadeva mora takole recimo pač delati. Ne? In zdaj le, kaj pa čekujemo, da bomo dovolj kot rezultat? Tale print bo izpisal. Kaj? Pet, ta bo pa izpisal nič. Ne? Ok, dajmo zrezumati. Hm. Tam moš return narediti prvi. Prosim? Prvi funkciji moš vrniti prvi, da viš. Ja, stvar je pa zdaj recimo početemo. Ne? Tale funkcija dodaj na konec in dodaj na začetek se bistveno razlikuje. Ne? To se pravi, ta funkcija dodaj na konec ima lahko samo recimo pač učinek. Enostavno ta prvi, ne, ta recimo pač prvi, ne, se nič ne spremeni. Ja? In načeloma je tale zadeva pravzaprav mečka narobe, pa bomo do tega se recimo pač prišli. Ne? Ampak tukaj, to se pravi, tukaj se pa dejansko, ne, ker smo dodali na začetek, se pa prvi spremeni. To se pravi, moramo in zdaj, ne, ja, se smo prvo ga spremenili. V čem je zdaj problem? Ja, se prvo ga spremenimo. Se ga nastavimo, da kaže na nov. Kaj? Ja, spremenili smo ga samo znotraj definicije. Ja, stvar je namreč, recimo pač tem, tale prvi tukaj, ne, nima nobene zveze z prvi v tukaj. Ne? Oziroma, edina zveza je, da tukaj, ko pokličemo to, recimo pa stvar, ne, se vrednost tega kazalca prenese v tale, recimo pač parametre. Ne? Ok, to se pravi, v tem trenutku na začetku, ne, tale prvi res pokaže ten, kamor kaže prvi v, to se pravi na tale vozu, kjer imamo tukaj en voz. Ne? No, ampak potem, ko pa tukaj tale parameter prvi recimo pa spreminjamo, se pa to na spremljivki prvi v čisto nič ne pozna. Ne? No, to se pravi, kaj bomo morali narediti? Vrnemo nov kazalec na
začetek. In to se pravi, bomo tukaj napisali, kaj? Return. Prvi. A bomo še kaj popraviti? Ne. Ne, v redu, zadeva je v redu, pa poženemo, ne? Ampak še zmeraj dobivamo tole. Zakaj pa? Zato, ker spodi tega prvega, ki smo ga vrnili z returnom, ki ne uporabimo. Ja, stvar je zdaj v temo, ne, to se pravi, popravljeni prvi, ne, tukaj čisto nič ne upoštevamo, to se pravi, kaj moramo narediti? Je pač tukaj prvega premenimo. Prvi v, je, ne, to se pravi, tole moramo dodajati. To se pravi, nov popravljeni v moramo dodajati tukaj. No in zdaj tole zaženemo in bravo, mi dobili smo 5. No in sicer, to se pravi, in zdaj, tale stvar je precej bolj, recimo pač učinkovita kot tale. Ja? Ok. No, zdaj le, po odmoru, ko ga bomo zdaj recimo pa še naredili, bomo pa rekli death, sestavili bomo funkcijo, stavi verigo iz tabele. In sicer, to se pravi, tukaj bomo dali neko tabelo ta. Ok. Bomo potem napisali, kaj naj bi tale naša funkcija delala. Kakšno vprašanje? Nihče ni uporabil tistega gumba go slower, go faster, nihče se ne strinja z recimo pač način, to se pravi, žal ste spet totalno pasivni. Ampak, ok, bomo že preživeli.